Lepo pozdravljen iz Indije. Tokrat se ne oglašam v jogo videu, tokrat se po dolgem času oglašam v tej moji urici za dušo, torej, v kateri govorim, kar pač pride, no? In zadnje čase kar veliko prihaja skozi mene, tako da prišla sem do enih velikih spoznanj, katere bi rada delila z vami in tudi na nek način opisala to življenje, katerega trenutno živim. Je malo drugačno. Tudi sama ne vem, kje bom naslednji dan, kje ne bom. Ampak danes bi rada govorila o tem, da sem dobila eno karto. V bistvu tudi sama delam kot bralka tarota oziroma tarotnih kart in zelo rada delam z kartami Osho Zen Tarot in danes sem izbrala karto The Rebel, torej upornik in ta karta zadnji čas se prihaja kar na plano in kar sem tudi opazila notri samo v sebi je, da se moram nehati izgubljati v ljudeh okoli sebe. In če ne poslušam teh sporočil vesolja, potem na nek način življenje poskrbi za to, da me prisili z bolečino, da pogledam na to, kar se dogaja in da ocenim situacijo in da vidim, da tako dalje več ne gre. In že spet sem prišla do te ene točke razpotja, v katerem v bistvu opazim, da ne glede na to, koliko želimo biti z osebami okoli nami, ki so okoli nas, včasih je pomembno, da se vprašamo, kaj pa je tisto notri v meni, kam pa mene vleče. In tudi zberemo ves pogum, ki ga imamo in odidemo v stran od ljudi, ob katerih vidimo, da se ne razširjamo, ampak se samo v bistvu krčimo. In ne glede na to, koliko nas imajo radi in koliko skrbijo za nas in kako so super in oh in sploh. Dobro se je pogledati notri v sebe in res videti, kaj pa je tisti moj namen na tem svetu. In samo se vrtim v teh vzorcih, kjer vedno padem v razmerje, se popolnoma zgubim in potem pride do točke, kjer se vedno vprašam, sem na svetu zato, da se vrtim v teh ljubezenskih romancah, v teh limonadah, v bistvu. V katerih vedno na nek način ne najdem nič novega, ampak vedno isto bolečino. In s to bolečino se je vedno dobro spopasti in tudi s to samoto, katero, tisto praznino v srcu, katero poskušamo zapolniti z ljudmi okoli nas. In se pač vprašati res, to je moj namen ali imam kakšni večji namen. Sem tu zato, da obstajam na nivoju 10% ali da se ne bojim na nek način razpreti svoja krila, pa če tudi to pomeni v stran od vseh, ki me imajo radi in najti tisto svojo pot, v kateri lahko se razširim, rastem, izobražujem in vsa ta spoznanja, ki tudi na nek način se že prevajajo iz vesolja skozi, da to tudi širim, da to tudi delim z okolico, delim z drugimi. In ja, trenutno ne vem, kaj je moj namen. In z glavo je težko spoznati svoj namen. Ampak na nek način srce je že vedno čuti, kam mora iti in kaj je tista naslednja stvar, v katero se mora spustiti. In veliko krat se naše misli in naš ego, naša osebnost s tem ne bodo strinjali. Ampak če živimo v srcu, potem itak ne moremo delati kontra sebi na nek način in je možno tudi, da prizadenemo druge ljudi, ampak na nek način potem tudi to je to, kar ti ljudje okoli nas rabijo, da lahko vidijo svojo bolečino, zakaj nihče ne povzroča bolečine drugim. To, kar se dogaja notri v nas, je samo naša odgovornost in ni odgovornost od nikoga drugega. Zato je tudi zelo težko kazati prste na ta način. To pa si mi ti napravil. Zaradi tega jaz trpim. Ne gre tak.
moramo vzeti odgovornost za sebe, za svojo izkušnjo na tem svetu in videti, da v bistvu so vse samo reakcije ran, ki jih imamo v sebi iz svojega otroštva in od vseh drugih stvari, ki nam družba hoče na nek način vcepiti v glavo. In družba deluje zelo proti srcu, to že tudi vemo. Tako da, ne glede na to, če je konvencionalno, nekonvencionalno, že to, da se vključimo v svoje srce, je dobro, da vidimo, kam nas vleče, kaj je tisti naš namen na svetu. In od nekaterih namen je biti mama, ali pa partnerka, ali pa prijatelj, kakoli, ne? Ampak nekateri imajo namen, da so zdravniki in da na ta način pomagajo. Ampak vedno se je dobro vprašati, zakaj sem jaz tu in res odmisliti vse ideje, ki so nam bile vcepljene notri v naš sistem že od malih nog. In se res vprašati, je tisto, kar si želim, je to res moja ideja? Ali pa sem jo pobral od ne vem koga, ko sem bil 5 let star? In občutiti to za svojim srcem. In veliko krat odgovor ne bo jasen. Zato je najboljše, da samo sedimo v srcu iz enega trenutka v drugega in opazimo, da v bistvu ta magija življenja nas vodi iz enega trenutka v drugega in nam osvetljuje pot. In nam ni treba nič napraviti, ker življenje poskrbi za vse. In ko vidimo to magijo, kako se odvija, potem tudi začutimo, da v bistvu se nimamo ničesar bati. Da nezaupanje ne obstaja. Ker ko vidimo, kako se vse odpleta iz ene sekunde v drugo, brez tega, da bi mi karkoli napravili in vse je vedno popolno, potem tudi vidimo, da lahko edino, kar napravimo, je samo to, da zaupamo življenje. In ko zaupamo življenju, zaupamo drugim, zaupamo sebi, zaupamo situacijam. In vemo, da bo vse tako, kot mora biti. To sem hotela danes deliti z vami. To se meni dogaja notri v glavi, v srcu zadnje čase. In še enkrat se spomnimo te naše karte upornika. Torej, tistega upornika, ki vodi se svojim srcem, ki gre kamkoli ga srce pokliče. Ne glede na posledice, kajti, ko tudi sami sebe pomanjšamo, ko na nek način skrajšamo svoja krila, potem tudi delamo nepravico, ljudem okoli sebe. Kajti sami smo nesrečni in ljudje okoli nas potem tudi tako. Tako da je naša odgovornost, da najprej najdemo svojo srečo, sledimo svojemu srcu in res odkrijemo, kam nas življenje hoče pripeljati. In tudi včasih se prav zaradi tega moramo uprti družbi in uprti vsem tem idejam, ki so nam bile vsiljene že od malih nog. Tako da, malo se vključimo notri v te svoje upornike in da vidimo, kam pa kak, pa s kom, pa zakaj. In mislim, da saj upam samo za sebe, da bom prijetno presenečena. Tako da, hvala, da ste poslušali in trenutno z jogo sem malo na pauze. Tudi sama se odmikam od sveta in res hočem videti, kaj je notri v mojem srcu, da vem, kako nadaljevati in se odločiti na tak način, ki bo avtentičen res za mene. Brez tega, da bi sledila drugim. In se na ta način manjšala in manjšala in manjšala. Čas je, da razprem svoja krila. se vidimo.